Luka je zdaj z nami v studiu, z njim pa tudi sestra Eva in brat Andrija, oba tudi glasbenika. Dober večer, sem skupaj, dobrodošli. Eva, 18 let praznujete ravno danes, zato najprej iskrene čestitke, vse najboljše. Ti si vse čestitev. Pa sem ravno hotela vprašati, nekateri od bratov vam je prej čestitev. On je bil prvi. Prvi? Sta vam kaj podarila? Sta, ja. Ljubezen, to je najbolj važno. Res je. Na pol te vesnijo pripelo za več. Tudi to, posebna izkušnja, ne? Luka, prihodnji teden znova potujete čez lužo, igrali boste v Beli hiši, kar je nedvomno velika čast, v podrobnostih ne boste govorili, ne smete, se pa najverjetneje veselite. Ja, absolutno, to je ogromna čast nastopiti tam, mislim, edina druga varianta je še, ne vem, če je sploh. Na Marsu. Bomo o tej Beli hiši kdaj drugič, ko boste razkrili tudi kakšne podrobnosti. V prispevku smo videli, ste precej manj govorili od Stepana, je to po navadi, tako ste vi bolj tiha polovica, ne? Tule v zaodrju moram reči, da ste bili precej glasni, vsi trije. Ja, jaz več igram, pa manj govorim, Stepan dosti govori, pa... Eva, vi ste baje najbolj zgovorni, ste mi pa rekli po telefonu, na koncu se bo zdelo tako, da bom izpadla tudi najbolj resna. Zakaj? Ja, se mi zdi, da je zdaj Luka je bil včasih bolj zadržan, ampak zdaj se je razživel, ni ga več tak sram. Andrija pa je itak vedno umirjen. Malo bolj mirjen. Najstarejši, ne? On je najbolj racionalen, pa on je glavica v družini. Prihajate iz glasbene družine, oče igra v orkestru, mama je učiteljica glasbe. Vi, Andrija, ste nad klasiko nekako obupali, se ukvarjate z elektronsko produkcijo, ste član skupine oziroma benda Tekoči kruh, pa muziko vrtite. Pa me zanima, kako vi z glasbenega vidika ocenjujete to, kar počneta Luka in Stepan? Meni se zdi kul, v bistvu, če razmišljam o glasbi, vsak glasbenik se mi zdi, da hoče v življenju pustiti nek pečat, nekako spremeniti svet in se mi zdi v bistvu to, kar delata, ful fajn. Sploh recimo, ko oče pride iz glasbene, ko je učil na glasbeni šoli, pa pač razlaga o tem, recimo, ko hodi po glasbeni šoli, sliši iz sob, kako igrajo te stvari, ko ona dva igrata, in se mi zdi, da sta tudi ful enih mladih ljudi navdušila za inštrument, ko sta ga mogoče predstavila iz neke sfere v nekaj čist drugega. In se mi zdi to ful fajn. Nedvomno. Eva, si tudi vi želite na takšen način uspeti s priredbami teh hitov? Definitivno, ampak kljub temu želimo ustvariti nekaj svojega in tudi priti do tega za svojim trudom. Violino igrate, ne, da bodo gledalci vedeli, ja. Za svojim trudom pa tudi hočem nekaj drugačnega narediti, da ne bi isto kot moj brat, ampak nekaj svojega. Prav to je pomembno, kar bi rad povedal mladim glasbenikom, da poiščejo svojo pot, da so unikatni, da ne da kopirajo in da imitirajo nas, ampak da razvijajo to, za čemer so oni strastni in v kar verjamejo in da najdejo neko svojo pot v življenju. Sta ima pa nedvomno dala neko dobro istočnico, kaj se da recimo tudi v klasični glasbi oziroma s klasičnimi glasbili početi igrati. Koliko vam to pomeni? To nam ogromno pomeni, to je v bistvu najlepše darilo, ki ga lahko dobiš, ko vidiš, koliko mladih glasbenikov se začne, mladih otrok se v bistvu začnejo ukvarjati z glasbo, z igranjem inštrumentov. Zaradi vaju, ker vidijo, da se da tudi kaj bolj modernega zaigrati na čelu. Ja, to je sigurno atraktivno, ampak treba pa je povedati tudi, da je to lahko dvorezni meč, ker vidva se dala zelo težko in to klasično izobrazbo skozi in zahtevno in ne bi mogla tako izvajati te priredbe, ki jih izvajava, če ne bi imela to rigorozno klasično pot. Tako da vadite etide in tehnične vaje. Je treba biti nepošteno, tehnično podkovan. Eva, bi si recimo vi upali igrati s tučelo, najverjetneje doma že kaj igrata, ne? Igramo, ja, ponavadi za Božič ali pa kaj za kakšne posebne praznike. Tako da bi si želela.
Enkrat kako sodelovanje mogoče. Mora pa najprej priti povabilo, ne? Ja, vse bo. Luka, koliko je Andrija vplival na vaš glasbeni okus? Zdaj študirali ste klasiko, zdaj na klasičnem glasbilu recimo preigravate tudi rock. Sprašujem, ker vem, da ste si delila celo sobo, a ne? Pa so bili na eni strani sobe viseli eni posteri, na drugi strani pa nekaj čisto drugega. V bistvu on se je dokaj zgodaj začel ukvarjati s to hip-hop produkcijo in sem večkrat zaigral nekaj na njegovih bitih. Poved, da si tudi repat začel. Repat sem začel, samo to boljše, da ne slišite. V bistvu pa ja, sem jaz, ko sem bil teenager, sem začel poslušati Backstreet Boyse, pa tak, God in the Act, pa to. On pa je bil malo starejši, pa je poslušal death metal, pa black metal, pa smo si delila sobo, pa moja stran sobe je bila vse posteri od Backstreet Boysov, njegova pa sami metalci. Tam ni bilo skozi tak, ne, ti si pol imel tudi, ne vem, jaz zdaj, ko gledam njegovo kolekcijo CD-ov, to je sama klasika. On je dejansko pol, recimo, ne vem, ko je šel v Zagreb pri 14 ali 15, ne, ko se nismo več toliko videli, v bistvu, ko je prišel domov, samo klasiko skozi. Najbolj, kar je šel v stran od tega, je bil Lord of the Rings soundtrack, recimo. Ne, pa mislim, da je to bila v bistvu prednost, da sva odraščala v dokaj izoliranem svetu, v tem klasičnem, ker potem kasneje, ko sva začela odkrivati to drugo glasbo, nam je vse bilo tako sveže in sva tem v bistvu našim priredbam pristopila z veliko dozo entuzijazma, energije, z svežim ušesom, kar je bila v bistvu prednost in zato počneva to, kaj počneva z toliko strasti. Še to me zanima, Andrija, kaj bi recimo moral slovenski reper narediti, da bi presegel recimo te okvire, ne, tako kot ste jih tu čelos v klasični glasbi? V angleščini mora reper. Ja, verjetno. Ne, vse jezik je pač največja ovira. Mislim, meni je recimo ful fajn to, kar na toliko dela. Tudi on je na nek način pokazal, da tudi lahko greš nastopati v tujino, pa res ima ful vsebine, ko jo lahko pokaže. Tako da, po moje se da, samo moraš res trdo delati, ne, tako pri vsem. Luka, to vas moram vprašati, ne, ker sem obljubila naši Neži, da vas bom, ker je bila na tem koncertu v Zagrebu, Red Hot Chili Peppers, vi pravite, tudi to je moje najljubše sodelovanje. Zakaj ravno ta koncert z Red Hoti, zakaj? Pa prvo zato, ker so Red Hot Chili Peppers eden najbolj norih bendov na svetu in sva v bistvu odpirala njihov koncert in medtem, ko sva igrala naš set, je na strani ob odru poslušal njihov bobnar Chad Smith in ko sva končala, nam je prosil v bistvu, če bi lahko zaigrali eno stvar skupaj in pol smo šli na oder in on je žival, razbil je bobn na odru, toliko adrenalina še nisem čutil, pa koncert je bil na domačem terenu, 40 000 ljudi, res mravljinci, ko se spomnim. Pa kasneje smo igrali Californication z celotnim bendom, kar je bila neverjetna izkušnja. Res je, kakšnih takih spominov imam, ki so res nekaj posebnega. Zelo lepo. Eva, lepo praznujte nocoj, naj vas fanta še kam peljeta in vsem lepa hvala za obisk v studiu Epiloga.